Danes smo se štirje najpogumnejši botcrafteri izbrali zato, da premagamo Wardena in osvojimo Ancient City, ki stoji točno pod našim kraterjem. Servus vsi, dobrodošli na zanimivem kanalu in pozdravljeni v novi Botcraft epizodi. Danes gremo v Ancient City in sicer premagati je treba Wardena. Dovolj časa smo čakali in danes, ja, kot ste videli, se tja odpravljamo štirje. Junior, Denko, jaz in pa Tamli. Pa to ni zaradi tega, ker bi bili mi dejansko najbolj pogumni na serverju ali najboljši botcrafteri, ampak ker smo bili slučajno online ob tej uri. Ja. Gremo se mi prvo pripraviti, pa gremo do ostalih. Ok, zdaj le si pripravimo hrano. Hrano mislim, da bi mogli biti vsi moji zlati korenčki tule noter. En stack zraven bo čisto dovolj. Fajn bi bilo imeti kak ščit zraven, čeprav ščito že zelo dolgo nisem uporabljal. Ampak zdaj ga bom in naredil si bom dva za zihr, ker nikoli ne veš. Seveda imamo pripravljen oklep, ki ima zaenkrat gor samo Protection 4, nisem ga še enchantil do kraja, ampak nima veze. Par dodatnih raketičev ne bi škodilo, oziroma to si lahko jaz dam rajši v, evo, tale Ender chest, ki ga imam tudi zraven, to bi bilo cool. Zdaj pa gremo poiskati ostale. Zdaj, v kjero pot je Deep Dark? Nimam pojma, tam na jug. Tam li, a ni v tvoji, pod tvojo bazo, direktno Ancient City? Ja, bi rad da gremo unga pod svojo bazo, ok? To smer. Tule za mano, na jug. Babice grejo na jug. Kot neke ptice smo. A tle nekje bo? Približno tule. Hrib, veš. Ja, pod hribom je, sej, poglej Y level. Gremo digat direkt dol. Aj, pala. Oh, no. Da vsaj dve kocke me nosim, noer. Ne bi taka legenda, bro. Tu. Džir je bil. Limiter. Pogotovo sem, da nimam buckle. Jerry, tvoji prijatelji so klef. Daj pogovor s njimi. Kaj so, a so Ginger? Evo, sem se zmenil. O, tu je dol lukna, ej. Daj gremo tu dol. Imagine, da si šel v Elitri. Ja rabu je boš. Oh my god. Kdo se bo spustil z mano po tetem lede? Spust. I'm gonna do it! Ej, čakajte malo, čakajte, da se napravim. Jaz sem v lavi. Oh, holy crap! Ups. Ej, ho! Oh, Jesus. Ej, mi bi rabili volno, na volni se ne čuje, če skačeš gor. Oh, strike one. To je zihr tam li sprožil. A je kdo sploh pogledal kak tutorial ali pa karkoli, kak se to premaga, kaj lahko narediš, prez da te pač ubije, dad? Moje najbolj, da gremo najprej uničiti na zadeve. A Warden, te lahko sliši v voice chat modu? Upam, da ne more. Prej, Jerry se ločiva medva v svoj smer. Ej, čakaj, ne skaka dol. A če odprem chest, me bo ubil lukaj? Te bo slišalo, ja. Dajmo jih zagraditi. Jaz bi chest ovno. Poskusi. Kaj je dobrega noter? Par enchanting bottle. Nas sem sprožil! Vinko, zakaj? Kaj ste naredili? Kaj Jerry je bil, ne jaz? Jaz sem otvoril čest! On je bil! No ne, zdaj bojo zavohali vse rogliče. Ej, Junior, tule gor pri, tule gor imam jaz jamo skopano, da te ne vidi. Oh. Jerry, ti kaj si opnil čest? Veš, kaj si ti naredil? Ja. Jaz ne vidim. Okej. Okay. Lej, tam... So tretji. Tri Wardeni! Ajom. No, to bo dobro za naslov. Ti kar vohaj. Se mu bom sprnul na to voha. No. Bolj bilo pametno, če bi se vsaj eden izmed nas pozanimil, kako se z Wardeni dela, preden smo šli snemati. Niješ druga, kot pa da se skriješ, pač point tega, da lootaš ti tudi nekaj neki loot. Ja, sve sem po lootu, dobil sem tri bottle chantinge, pa par unih kristalčkov kvasu. Vse, če ga enih 20-krat ustreliš, pa bo šel, eh? Jako, you wish. Usaj. Samo rej, strelaj tako. Če se zmik, lič. Dajmo ga! Kdo bo imel killshot? Oh! Damn. Ej, a lahko še enega Wardena prikličem. Zakaj? Ker je tam chest. Je chest. Tam dole, elega. Hey, boysi. Hello. Mi smo enega zaklali. Ubil ste Wardena. Ja. Ne. Oh. Glatko. Jaz imam idejo, da bi račel luta tam ene česte. Kdo gre z mano? Jaz. Jerry, glej minsko polje. Upam, da se zavedaš tega. Vem, a dva česta sta tu. Dej...
A lahko nekdo... Mame se... Ne odpiri čestov! Fuck. Joj, ti si kral, stari moj. Jo, jo, jaz sem tukaj. A ste preklicali novega ali kaj? Ja, šli smo luta dva česta in Junior seveda odprl, tako je ga predno smo spucali tam. Joj, Junior. O ne, tamle, tam hodi ful hitro. Tamli novega se je preklical. Pa je ohaš. Tamli se tam skriva. Največja fora je, da sploh ni nekega dobrega luta totihle. Ja se, jaz sem nekaj nisem naredil, da Warden neka dobrega dropa, ne? Ok, nekdo strela tam enega Wardena. Denko ga strela. Mi imamo zdaj 10. Oh, shit! Mislim, da je Warden pravkar tamljev bil. Največja fora je niti nekega dobrega XP-a ne dropa. Dobo sem že dve Warden glavi, stari. Jaz sem kral. Ko, Warden glavo? Ne vem kako izgleda, daj mi eno. Tim vrn. Ne, se imam dve, lahko imaš. Ne gremo nazaj gor, ker tule, tule dol niso varni lega. Pa ti se hecaš. Še Jerryson je umrl, oh no. Ja, dva Wardena na kupu, pa kam misliš, da sem jaz kral ali kaj? Ja, evo, danes zdaj imam mending na krampu, a smo ready za it v No Ancient City. Smo ja, zdaj tam li je confusion, tam li misli, da se dobimo v centru Ancient City, a on še vedno nekaj raziskuje. To je bil pa najboljši prihod, eh. To je bilo pa ko intro od The Ringer. A si videli Tulija, ko je lih kar tam bdel pa nas opazoval? Kaj ti hey, Tuli? Kaj si to dobil? Shaker. To je za Warden spawn. Gremo zdaj v Tamljevga, ker ta je zgledal sumljivo polutan. Ker pač če to dejansko je to Ancient City, jel... Ma, Zihar je bil kakšen... Zihar je kdo že bil tam, pa ni niti povedal. No, gremo prvo do tvojega, pa bomo pol videli. Čak, gremo sam vmes še... Dobar, pejte za manom, pomoži najdi. Stari, ko neke ose smo. Ja, come with me. Pazi Endermana. Tule sem... Ja, zdaj pa bo tu treba za lighter, zdaj pa watch out, pa pazi da ne preletiš slučajno na tete špice, kako si vertik. Ma, what? Zakaj je tu srednik česar? Ja, nekdo je full damage si obležen. A, torej nekdo je že bil tukaj. Pa se mi samo zdi, ali jaz Wardena čujem. Ja, tudi čujem jaz. Ga. Ne, ne, Warden je tu nekje. A tam ja, da je. Ja, ja, se pod glav skvidom, pa pogledaj, ko je. Ja. Sem tudi Warden je prekleto blizu, je. Ej, počakaj, jaz predlagam, da si naredim na prvo escape plan. Elytra pa tule gor na hitrco, pa pa tak pičima dalje nekam. Tam. Voha me. Oh, točno tule, pod nama je, točno pod nama je. Jaz nič ne vidim. Naravno spad leve se drži. Jaz čem pravi, če tel sem dead. Jaz sem naredil tule eno. Jaz sem blind, nekaj blizu je. Oh crap. Kam je bon skala to naredil? Dva Wardena, stan jaz sem sam. Mene je en že skoraj bil, pa še en skeleton me je ustrelil. Ono, pred mano se Warden pojavi in mene en skeleton strli. Veš, koliko mi je herc ven plava. A te je že skoraj bil? Skoraj me je bil. Pa tule je ful blizu, elej, tule... Yes, ajška, yes. Veš kaj je fora? Tule, poglej, tule je waterfall, pecem, ki gre direktno dol do Ancient City-a. In Warden, ono, midva prej s Juniorjem, Elytra, bum bum, smo šla bek, ne? In pol Warden yes. Gre po vodi gor plavat. Oh no. Ej, jaz sem se tak sral. A gremo malo iskat loot. Ej, midva sploh nismo našli Ancient City, midva smo samo Wardena najdla krtek. Oh, jaz sem mislil, da si ti pa Ancient City, pa sem prš v tebi. Mislim, pa Ancient City, midva smo lapa Deep Darku, nismo lapa Ancient City. Lahko gremo probat Night Escape. Tamle dole, ej, točno pod tabo je. Oh my god. Kje sta? Midel sem najdela, nekaj sem Wardenu sva sledila. Wardenu sta sledila, pametno, jaz sem pa dva Wardena imel prej tam na vhodu. Pa dejansko je tukaj Ancient City, je. Bravo, Denko. Bravo, Denko, bravo. Bravo, Denko. Če je bila volna? Prostal sem na volni. Če na robo volne pristaneš, ne pomaga. Kaj si ti tam? Vidimo tu tepe, ma... Wardena.
Kako je tebe tam? Je umrl? Ja, nema ga više. Zdaj rabimo najditi česte, da jih lahko zlutam. Jerry, za vohu ne. Pet se nisi stošero. Ni to vredo, Jerry. Mislim, da sem ga zamotil, malo bek sem ga... Oh my f***ing god. Jao, lupa Marija, koliko je to hitro, jaz nijam več raket. Mislim, da vam vse nazaj, stari, jaz sem dvakrat crknil. Sem opazil, ja. Jaz imam samo 12 volne še. Tio, jaz dam mal. Oh. Tio, jaz dam mal, ki si? Tukaj, kak jaz... pod tabo. To mi je blizu. Imam jaz en stack pa pol. Jaz bi še česte odprl, da dobim tisti Swift Sneak. Ja, jaz tudi. Imam dva česta tukaj. Zakaj? Kako? Ja, we are dead. Bro, to je preveč stresno. Jaz bi prav šel noter, ono, full send, vzel čest, ajde. To je preveč stresno, bro. Ej, zdaj, bejš, jaz bom samo vzel čest in odišel. Ja, čak malo, ej! Stealer, mene je skoraj hitno zaradi tebe. Nisem vel, da se bo sponil. Kaj si pa vzel pametnega? Disk 13. Come on. In ostalo so bili one modri torči pa sedlo pa nekaj še pa nič dobrega. Okej, okay. A je še kak čest tam, a ni še eden? A je še kaj čestno sploh? Ne vem, tam sem on ga odprla, pa ni bilo nič pametnega. Pazi, tle Shrieker. Jaz sem bil. Ti si prdnil. Ne, jaz sem sponil Fordena. Veš kaj sem lihko gotovo? Itemi, kadar padejo na tla, naredijo zvok, če jih pobereš prej in dosežejo tla, ne naredi zvoka. Va, ajde, še enkrat, ajde. To je most epic prank. Odlično, Tom. Okej, okay, torej, ne deluje. Ja, lahko bi šli domov, počasi. Ja, po mojem tajca, da gremo domov. Čeprav je bilo zabavno, razen tega, da smo umrli. Ja, še kaj sem... Mislim, da si, ja dobro, ti ko si skozi triggeru domov, ko je bil on blizu, jaz nisem nikoli. Dvakrat sem, ka mi je totem ponucil. Je totem ponucil, jaz lih totem, a nisem imel, jaz sem crknil, kot pravi moški. Tom... My bad! Bejš! Ampak je pa dober dizajn, da je povsod postavljena volna v teh city, zato da imaš vsaj mal natural zaščite. Ja, in pa da ti pokaže tudi, da... Teba triggerimo domov, pa je to, ali... Okej. No, to je bilo kaotično, ampak evo, hit recap, kaj se smo zdaj dobili iz tega Ancient City-a, ker dobro, vsega itak nismo vključili v končni recording, torej. Okej, okay, en diamond, ko smo ga z Juniorem našla, pa en, pa par Rogolda, potem neki knjig, jaz sem dobil Riptide pa Flame, tam li je dobil Sweet Speed, tako da to bi tudi jaz rad rekel, da mi ga mogoče enega dal, če ga ima, bomo videli. Potem, pa Skulk Catalystov, en Skulk Shrieker, Skulk Sensor, pa druge stvari, ampak najbolj pomembna stvar. Od vseh. Najbolj pomembna je pa tale trofeja. Wardenova glava. Hello, Denko, kam ne dam svojo novo trofejo? Tukaj. To ne bi bila slaba. Lahko bi jo dal tule zravno v Volt, tule imam tak. Čeprav veš ti, da bi bila kar pametna tam, ko si prepretlago tule gor direkt nad temla. Seveda, tako ko priješ v hišo, se vidi, kdo je šef. Ali pa mogoče čekaj, če to poberemo. Kar priješ direktno v hišo, bum. Aja, te so simetrične, ali imaš slučajno dve? Ne, Junior sem dal eno. Aja, okej, okay, dobro, pa tukaj, okej. Okay. In ja, mislim, da bi bil čas, ker se nismo vzeli tega časa na streamu. Bomo pa zato zdaj lepo šli na smreko in jo celo dol porušili. Tist, ko je to naredil, katastrofa, ej. No, lepo zvečer, smo fertik tudi z tole smrekico, jaz lahko tudi recording, ki ste ga zelo videli, ugasnem. Rabim se da Silky Way, tam li se tukaj nekaj heca smo, no? Kada hel ti gradiš to? No, v glavnem, jaz bom v naslednjih nekaj časa probil zgraditi tule eno fontano, zato da bo lepo. Evo fontana, Jerry, lej, sem še gor rabiš vodo spela. Fontana di Jerry. To je neverjetno, dej nazaj to tole kocko. Vognana. No, dobro, mislim, da bo tu čas, da
zaključimo današnjo epizodo, lepo lahko gremo spat, tako kot se spodobi. In tudi vi, če gledate to zvečer, perfect way, da gredite spat, če pa gledate srednjeva, pa... Ja. Tak da, lepo se imejte, stisnite like, naročite se na kanal, če ste novi in se vidimo v prihodnem videu. Čau!